jutro. Dobro jutro, Mucek. Kaj, si malo podaljšil? Stari, večera je bila dobra. Plac smo tudi kar najdla. Dobro, ne? Ja, v redu je. Lej, malo trobijo pa blender. Pa koga zdaj briga? Kaj ga zdaj? A Jure, ne? Ja, Jure. Ej, tako da je Jure. Zdaj bo pametno. Pa dobro modela, pa kaj pa z vama na robe, no? Kaj pa je? A sta vidva čist dih? Kaj je, no? Pa kamperata na avtocesti, je no? Je pa dobro, če oni lahko kamperajo na prehitevalnem, lahko tudi midva tle ob strani, kaj? Priznajmo si, večina od nas se zaveda, čemu je prehitevalni pas zares namenjen. Kljub temu pa se mrskomu enostavno ne ljub ukvarjati s pravili. Enostavno je se postaviti na levo in pelati svoj tempo. Ja, tudi na avtocesti je treba voziti aktivno, ne pa taboriti na prehitevalnem pasu z volanom v rokah in mislimi povsem nekje druge. Lejte, s takšnimi problemi se srečujemo povsod, kjer se ljudje premikamo. Lahko je to avtocesta, tekoči trakovi, tekoče stopnice. Lej, se si lahko kralj prehitevalnega pasu, ampak bod kralj sam tistih par sekund, ko prehitevaš. Točen tako. Lej, avtocesta je še vedno najbolj varna pa najbolj pretočna cesta. Sam pravila je treba spoštovati. Simple, ne? A ja, pa veš, kaj sem še hotel reči? Pa, ko prehitevaš, ne pozabi na špegu pogledati pa žmigoček. Pa vidno isto.